želimo, da je pomlad lepa in cvetoča, moramo misliti na to že v jeseni. Zdaj je čas, da posadimo spomladi cvetoče čebulnice, to so tulipani, narcise, žafrani, hrušice in še bi lahko naštevala. Pri nakupu moramo paziti, da so čebulice lepe, čvrste, zdrave, da ni nobeni plesni poškodna čebulica. Taka recimo je čebulica tulipana ali pa čebulica narcise. Čebulice lahko posadimo na grede, že obstoječe cvetlične grede, ki jih imamo zasajene z trajnicami. Tako bodo čebulice v bistvu te okrasne grede naredile lepe že zelo, zelo zgodaj. Vse vemo, da trajnice začnejo odganjati in krasiti gredo dokaj pozno, se pravi nekje konec maja, v začetku junija. Za pravo izbiro različnih sort čebulic pa bomo poskrbeli, da bo ta greda cvetoča že v bistvu od konca marca, ko se cvetijo prve sorte narcis, pa vse do konca maja. Na okrasne grede sadimo čebulice lahko na dva načina. Ali oblikujemo večje skupine, tam kjer so večje vrzeli, ali pa posadimo čebulice posamično po celi gredici, tako da pravzaprav dobimo učinek cvetočega travnika. Če sadimo na grede čebulice v skupine, jih posadimo tako, da naj bo med posamezno čebulico vse 5 cm razmika. Nič hudega, če bo prostora premalo, tako da bomo morali saditi čebulice bolj na gosto. Bo pa učinek še lepši kot učinek nekega cvetočega šopka v vazi. Čebulice posadimo za 2 debelini čebulice globoko, se pravi tam nekje okrog 8-10 cm. Globina pa je zelo, zelo pomembna. In seveda tisti se zdaj sprašujete, ki imate voluharja, a sploh sadimo tulipane na grede. Brez zaščite, zaščitne mreže ne bo šlo, ker voluhar res obožuje tulipane. Narcise so pa tiste, ki mu smrdijo, tako da jaz vsako leto pravzaprav nekaj narcis posadim tudi na zelenjavne gredice. Tako voluhar ne bo imel nobene želje jesti moje zelenjave. Tisti, ki nimate svojih vrtov, cvetličnih gredic, pa se vam res ni potrebno odreči tej spomladanski čudoviti barvni paleti spomladanskih čebulic. Čebulice lahko zasadite v cvetlične lončke, v cvetlična korita, z njimi okrasite balkone, vrata pred hišo, atrije, seveda tudi okenske police. V cvetlične lončke sadimo čebulice tako, da najprej seveda poskrbimo, da bo voda lahko dobro odtekala, se pravi naredimo v posodi luknjice, če te posode še tega nimajo. Potem poskrbimo za drenažo. Za drenažo uporabimo glinoporove kroglice, drenažo potem pokrijemo s filcem, da se prst ne bo mešala za njo, napolnimo lonček za nekaj centimetrov zemlje, položimo čebulice in potem čebulice pokrijemo z preostankom prsti. In še en moj nasvet, da bo lonček res zelo dolgo v cvetju. Posadite v en cvetlični lonček več različnih sort tulipanov in narcis. Narcise zacvetijo že konec marca, potem imam zgodnje sorte tulipanov, ki cvetijo od aprila pa do sredine aprila in potem še pozne sorte tulipanov, ki začnejo cveteti od srede aprila do konca maja. Kot vidite, bo cvetlični lonček potem res cvetoč od marca pa vse do konca maja.